Tako da to oboje ni bilo dovolj dobro. Ampak sta pa dobila prvi feedback. Tako da, to so bile tiste prvi rezultati takrat in oba srečneža, ki sta takrat že imela vizijo izdelati. No, se je v bistvu šele začelo to izdelovanje projektov, kjer so punce in fantje spajkali, kurali, testirali in na koncu prišli z izdelki, vsi nasmejani v kabinet. Smo pa te izdelke pobrali in jih preverili. Preverjanje je seveda preverjeno na Heli in na SIP-u. Ti dve podjetji sta se razdelili, eni so konduktivne motne merili, drugi sevalne motne. In potem smo vseh sedem jih je bilo od vseh prijavljenih, čez 50 je bilo prijavljenih, sedem na konci delkov, kar je bil lep dosežek. Smo vse takole v vrsti analizirali, se vsazga smo imeli dizajn pred sabo, dejansko vezje in smo potem vse te na EMC skenerju tudi pretestirali. Tako da smo in imeli uradne rezultate iz SIQ-ja in HELE, kot tudi naše interne meritve opravljali na vseh vezjih. In tako da smo se veliko naučili. Še popravili smo se. In popravili smo... Mislim, vse sem naredil, da delajo in da sem zbil EMC, kamer sem videl, da je bilo narobe, ne? Ja, tudi popravke smo upeljali pri nekaterih vezjih, da smo ugotovili, ali je vzrok res tam, kjer mislimo, da je. Ker je, da ti nekaj misliš, drugo pa je tiste regresa. In to ni nikoli skor je meni nisto. Vse veste, kako. No, se osta mati. Evo, in zdaj malo več o rezultatih, ali tako, kaj gledamo? Da. Tako da malo še z druge stereo slika v popravu. Torej, to je bilo vezje, ki so ga fantje in punca naredili. Vsi so zelo podobno delali. Jaz ne bom šel danes tako detajle, ker se mi zdi mogoče, da je bi bilo preveč, da gremo v detajle tega vezja. V osnovi je šlo za stikalni napajalnik na vzgor iz 12 V akumulatorja na neki, kar je napaja tele LED svetila. Tranzistor, glavna tuljava, dioda in potem še filtri. No, ti filtri in pa ta tuljava so bili predmet načrtovanja. V bistvu bi lahko rekli po domače, da bo treba določiti ene tri kapacitivnosti pa ene tri induktivnosti. Big deal, ne. Na to je bilo to treba naročiti, glede na to, kar proizvajalec nudi in potem to sestaviti. Še nekaj je bilo treba. Veze je bilo treba narisati. In to je bil glavni podarek. Ne zgolj komponente določiti, ampak veze pravilno dizajnirati. Vsi ti tekmovalci so imeli enako topologijo. Mogoče so imeli kakšno tuljavo več noter ali pa manj. Vrednosti so bile različne. Ampak glavne razlike so prihajale iz dizajna vezja. Kako je bilo vezje zdizajnirano, kako so bile komponente postavljene, kako so bile povezane. No in bomo šli kar skozi rezultate, pri prvem se bo malo več ustavil. To so meje za sevalne motne do 30 MHz. Merijo se na oddaljenosti 3 metrov z anteno in tam je miza in gor so napeljani kabli do tiskanega vezja. Vse je definirano, vse razdalje so določene. To, ko kabla mora iti, po kateri poti v stiroduri not so urezane v tori, da se vedno na enak način setup postavi. In to so izmerjene sevalne motne. Ti skoki vmes so narejeni, se pojavijo zato, ker se menjajo filtri v sprejemniku. In to, kar vidite tu, je šum. Zraven pa vidite neke majhne špičke ven. To so pa motne, ki prihajajo iz tega veze. No in tukaj primer, vidite osnovno harmonsko komponento stikalnega napajalnika, malo nad 400 kHz. Izbrana je bila zato, ker v tem oknu od tukaj do tukaj je dovoljena motnja do
do neke zgornje limite, ki je velja za vse elektronske naprave. To so pa limite, ki veljajo prav za avtomobilsko industrijo in izbrane so bile najstrožje limite nivo 6 pod CISPR standardom. 5, sorry. Eno leto je čez, pa sem preštev enko zra. Nivo 5 pravi, Matjaž, to me. No, bom prišel. A, pa res. Torej, ta CISPR 25 standard velja za avtomobilsko industrijo. Nivo 5 je najstrožja zahteva. Krati, nič, bom pa. V glavnem, to je bilo dobro, ne? To tudi, Jana, da. To so sevalne motnje od 30 mega do 1 giga. So bile vse super nizke, razen tle neke špičke, ki pa ni nujno, da so sploh iz tega veza izhajale, čeprav bi težko verjel, da kaj drugega pride v tisto veliko komoro, ki je obdana samim plehom, pa domačem, in feriti, in kockami, in vsemi stvarmi. Super, ne? Dobar tip, tole naredi. To so prevodne motnje. Motnje, ki se širijo po kablu od napajalnika proti akumulatorju. In tisti kabel potem lahko seva in hkrati se preko tega kabla, če so druge naprave priklopljene na isto napajanje, širi tudi po kablu v druge napajalne vhode naprav. Recimo v radio ali pa v druge luči ali pa ne vem v kaj. Karkoli elektronskega imate v avtu. In predstavljate si, da vsakeč, ko zavrete avto in se prežge ta LED luč, če je recimo za zavorno luč, da radio neha igrata. Ne? To niklih, nikaj, kar bi si nekdo želel. Lahko bi temu rekel undocumented feature, avtomobila. Pač ti tišino dobim samo kadar brenzi. Dobro. No in tukaj vidite, spet so nekaj lukne noter in vsi tekmovalci so zelo pametno izbrali osnovno frekvenco stikalnega napajalnika, ki jo je najtežje dušiti, ker je najnižja in rabiš velike trpljave, pol, da to dušiš. So jo izbrali tako, da je bila v tem oknu, kjer limite niso bile tako nizke. No, ta zadeva je šla lepo čez. Kriterij ocenjevanja je bil v bistvu naslednji. Pogledala se je najvišjo, najmanjšo razliko med limito in vrhom in če je bila ta večja od 10 decibelov, se jo je štelo z vsemi točkami. Se pravi, če nekdo pretiraval in dal ogromne komponente gor, da bi vse zbil v nulo, je s tem naredil veze predrago, ampak zato ni dobil dodatnih točk. Točke so se pa potem zniževale takoj, ko se je približal limiti na manj kot 10 decibelov. Če je šel pa v kontra, čez, če je dosegel limito, so bile pa negativne pike, tako kot pri izpitih nekaterih ABCD. No, tako tule, kot tudi tule. Poiskala se je najmanjša razdalja do limite in recimo konkretno tukaj ta do te in to se je upoštevalo. In ta je recimo manj kot 10 decibelov, se mi zdi, ali pa približno 10 decibelov in zato je dobil 10 točk. Tisti, ki je dobil največ točk, je zmagal. Potem smo pa ostale rangirali. Tako, konduktivne motnje do 400 mega. A, se prečujem, sem prehitro rekel, to so še sevalne motnje do 400 mega, zmerjene v heli. To so pa konduktivne motnje do 400 mega, zmerjene. Heli. Tako, ta vez je šlo čez. Takole je izgledalo, vsem smo dali enako obliko tiskanine, vsem smo dali na isto mesto vhodni priključek in na isto mesto ledice. To so bile vse načrtovalske zahteve. V okviru tega si pa potem lahko postavil vse ostale komponente, kakor te je bila volja. In Martin se je takole odločil. Njegov rezultat je bil takle. Ne boste rekli, da je zelo lepo, ne, ker ni.
Ampak to je riskana tiskanina, ki jo je pač popravljal in tudi kakšno žico še moral dati, da je to delalo tako, kot je treba, ampak važen je bil tisti rezultat. No in rezultat je bil tak. Torej, to je slikan iz enice skenerja, ki je nekako predstavlja bližnje magnetno polje v različnih točkah mečken nad tiskanino. In se vidi, iz katerega področja tiskanina bolj ali manj seva. Na ta način lahko poiščeš tiste šibke točke tvojega vezja. Tako da z tega smo nekako potem sklepali, da gleda tudi tega precej malo, da najbrže to ustreza temu, da je tudi tega precej malo. Ampak ena na ena preslikave ni, kot boste videli kasneje. Se pravi, ni nujno, da je ta slika čist direktno preslikava tega. Kajti to se meri zelo blizu, tisto je pa 3 metre stran. Potem je pa zelo odvisno, kako je vezje obrnjeno. Izkazalo se je celo, če so se motne generirale v večini za, za tole kovinsko škatlico zadaj, potem merilo se je pa s sprednje strani, da te motne dejansko niso bile vidne v taki meri v rezultatu v komori. In tisti, ki so pač nesrečno srečno postavili tuljavo v ta zadnji kot, se je zgodilo, da so dobili boljše rezultate kot tisti, ki so jo postavili sprednji kot. Če bi pa vezje slučajno merili z drugega konca, bi pa ta drugi bili v prednosti. Ne? Zdaj, to kaže na to, da je dober vedeti, po kakšnem standardu se bo tiskanine merilo. Namreč proizvajalci, recimo konkretno avtomobilski proizvajalci, v svojih internih standardih še dodatno lahko zahtevajo, da se meritve izvajajo na določen način. Naprimer, ali da se to tiskanino postavi vodoravno, usmerjeno, ne proti meki, ampak recimo ta del proti anteni, ali pa, da je treba tiskanino vrteti na vrtljivi misci. In recimo v nekem primeru so dobili v redu rezultate, ko pa je proizvajalec zahteval, da se zdaj spremeni testni postopek v vrtenje, se je pa zgodil, seveda, da je prišel kakšen slab del tiskanine na sprednjo stran, ko so vrteli in so zajeli slabši rezultat. Tako da taki triki se potem dogajajo v fazi načrtovanja. Tako, naslednji je bil Matjaž. Tudi on se je zelo profesionalno lotil tega izdelava, te izdelave, vendar rezultati so bili slabši in tako pri sevalnih motnjah, tule, kot pri konduktivnih, no, tu pri konduktivnih niti ne, vendar je bil zelo blizu. No, ni bil problem v znanju, ampak zgolj v mečkem šlamparije. Namreč, bila je ena mečkena težavica in zdaj bote videli, kako natančen mora biti načrtovala tiskanih vezi. Namreč, tukaj odpovejo vsi autoruteri. Un gumb autoscale na osciloskopu, ki ste ga zelo radi stiskali vsa leta, je tu prepovedan. Pa ne, da bi Matjaž uporabil autoscale, ampak zgolj ena sama linija je bila težava. Tukaj le pri tej diode izhodni, ki gre na kondenzator, je pač en tak delček linije, kjer bi po pravilih moral izhajati iz kondenzatora dalje ven, ampak je izhajal iz diode. Vmes se pa takle konček en tini, pini menjčka delček linije, ki je povzročil tole, tukaj le, in potem vse okrog. Ko smo odprli škatlo, je seveda zazjalo še veliko več, ampak škatla daj, seveda mora biti zaprta. To smo sem preverali, kaj se zgodi, če odpreš škatlico, to kovinsko, ki ščiti ta del magnetike in tega glavnega tokokroga, in to je bila razlika. S tem EMC skenerjem namreč lahko nekaj pomeriš, potem nekaj spremeniš, pomeriš še enkrat in potem to odšteješ.
In tu vidiš recimo zgolj razliko zaradi tega, ker je nekdo pokrov na škarnici odprl. Malo smo se igrali. Ampak tista srčega problema je bilo v bistvu pri njemu tule. Izhodni filter, ki se nahaja na schemi tukaj. In ta kolonizator, tisti nesrečni kolonizator, ki je imel malo predolgo žičko in pri frekvencah, kjer bi moral biti učinkovit kolonizator, ni bil več učinkovit kolonizator, ampak že malo tuljavca zaradi majhnega končka linije. In fizično je to bilo tukaj in tam se je pojavilo največje sevanje, ki smo ga potem omilili tako, da smo tu dali še en kondenzator na pravilno mesto. Ne, sam predstavil sem ga. Prlotal smo ga, ja. Še enega. In to je bila razlika. To je bilo prej, to je bilo pol, ko smo ga dodali in to je bila razlika. Se pravi, spred, pol in razlika. Razlika v tej višini je rumene barve, ki znaša cirka 20 decibelov. Se pravi, če jaz 20 decibelov odštejem zdaj tukaj dol, znam biti, da pridem v podmeno. Nismo tega več preverjali, ker nismo imeli te možnosti. Zato je to zgolj prikaz uporabnosti orodij, ki jih lahko za še normalen denar, 15.000 evrov, uporabljaš doma na mizi. Ali pa si sposodiš pri Amitiku. Namreč, pelat se dvakrat na dva meseca v SEQ, kjer dobiš time slot 2 ur, je prvič dolgo traja, potem moraš iti nazaj, popraviti, se še enkrat pelat čez dva meseca, ko dobiš nov time slot za meritve, vmes pa caj gre, šef teži, ti si slabe vole. Zato je dobro stvari tudi doma znati pomeriti, da se na različne načine te stvari narediti in tudi videti učinek tvojega ukrepa. In ta učinek se potem dobro reflektira v končnem rezultatu. Če si ti nekje v bližini vira zmanjšal tvoj vir za 20 decibelov, si najverjetneje z veliko verjetnostjo zmanjšal tudi končni rezultat v tisti frekvenci za 20 decibelov. Evo, Blaž je tukaj, njegovo vezje, njegovi rezultati, ampak ni slabo naredil on. On je imel samo smolo. Namreč, to je njegov rezultat, fajn, ne? Velik vi. A veš, koliko je to dela, koliko enkrat zreska šleze, pa niso vije metalizirane. Možeš tu vsako začičko na beg strenih zalota. In potem možeš tudi dvakrat, ko prvič skuraš celo red. No, vidite, kako lep rezultat, tudi tako, vizualno, vidite, kako mi je fant na lotu, da se ve. In njegov rezultat. Se vam ne zdi to najboljše od Unga kot prvo, ki je imel že v rumenih barvah, da je. Meni se ti to ne super. Tako, primerjalno z unimi prej, ki so bili že na rumen pa na belo sekali. Vrlo, kljub temu, njegov rezultat ni bil prav zelo, zelo, ne vem kako dober. Še nekaj. To je meritev iz SEQ-ja, kjer so merili z anteno na 3 metrih, tako kot je treba. Merili so tako, da je bilo veze postavljeno vodoravno in antena je takole merila. Iz strani. Tole je meritev sevalnih motenj v TN celici, kjer je veze postavljeno vodoravno, sprejemni del te celice je pa nadvezen. Se pravi, se je gledalo vertikalno komponento plus vse ostalo, kar se pointegrira po celici. In tole je boljše. Ti nivoji niso primerljivi prav s tem. Vidite, ta rečezna skoraj pod 30 decibeli, ta je pa pod 20. Pa taka razlika. Kljub temu, da naj bi te dve meritvi dokaj primerljivi.
Bomo šli naprej, pa boste videli tudi zakaj. Jan Slavšak, recimo, malo boljši od plač, ne? Tukaj je niže dol, več placa do meje, tukaj v redu, tukaj v tem celici pa slabš. Nekdo, ki je imel primeritvi v, na SEQ-ju boljše rezultate, je imel slabše rezultate v tej TM celici, ki se ponavadno uporablja za meritve na predhodne, preliminarne meritve v podjetju. Ker pač TM celico lahko staviš na eno mizo, pa meriš 6x6 velike sobe, skriti si pa ne more vsak priboljši. No, ampak rezultati so pa drugačni. Razlog, ki smo ga odkrili, je to, da je pač orientacija tiskaline bila zelo pomembna. Kako jo postaviš, ko jo meniš. No in tudi njegov rezultat, evo, tudi on je veliko bi moral zaspajati. In pogledajte njegovo sliko, model, ki so jo pomerili z skenerjem. Pogledajte, kako mu je tudi zadnji sekal ga. Tudi spred pa med. Antena je pa zunje strani njega. Fino, ne? Je imel srečo. Če ne bi jo, pa ste videl v knjige. Če ne bi jo dobro multimedia. Vedaj, kako je blizu knjigo po multimedia. Ampak knjige so bile, če ste videli. Urban Gregorc je pa zmagovalc, on je tudi bil najboljši. Vidite, praktično nič se ne vidi, tudi razne tele špičke, tudi tukaj se nič ne vidi, razne tele špičke. Tudi v konduktivnih motnah je vse. No, pri njemu je dejansko šel operater probat, če mu merilni sistem dela. Ki bi vrata odpiral, če bo radio videl. Je odprl vrata in pogledal, če vidi mobilni signal. Ali telefona in ostavlja. Pa radio pa tu. Radio pa te stvari. Tam je toliko, so bile motne nizko. To so radiativne motne, še v tem celici, to so pa konduktivne motne. No, to je bil njegov rezultat, fant se je še več tajta vzel za vije rota, uporabil via stitching, tudi paste najdeš, kako različno so nekateri postavljali komponente, s tem so bile tudi velikosti tokovnih zank, ki so jih pri tem delali različne. In s tem gotovo tudi sevalne, izdatne sevalne moten. Evo, pa to je bilo drugo veze, če se moten. Ja, dve je narivan. Ja, dve je narivan. Zdaj, dva, kako se dve je rodil. Ja, tu ne bojo zdanili zdaj ceniti, ko bojo dobili narivana vezja. Ja, znači hudega, sej bolj še vedno lahko zariskali v ta bila česa. No in to so njegove sevalne motne, v bližnjem polju izmerjene s skenerem. A ne, kako lepo, ko ni naš še kas preveč. No in Ana Čepon, ta punca je bila zelo aktivna, videl se tudi na slikah. Ona je obratno pot užgala, kot bomo zdaj malo jo naredili. Ona je fanta odobila in zdaj je v male letnika zaposlena, kot v Novi Gorici, tudi na Šempetru, kot EMC, strokovnjakinja, oziroma kot nekdo, ki se zdaj obrata počasno v tem področju tam. Tudi njeni rezultati so bili super, ampak njena težava je bilo, da lezje se ni požgalo, ko si ga dal na akumulator. Ni delal, ampak si moral dati na nič voltov in počasi dvigovati napajalno napetost z napajalnikom in potem je svetla ledica in to se vredo. Ampak oni na SEQ-ju so imeli akumulator in akumulator nima gumba, ki ga počasi ni šrafal, ampak pač predlogo še nije in niso mogli tega veze pomeriti. Zato pač nimamo od njih rezultatov in potem smo upoštevali rezultate iz te celice, kjer pa so imeli napajalnik na heli in so lahko pomerili konduktivne motne in sevalne motne in te so tudi upoštevali. Ampak iz rezultata ven vidite, da so tudi njeni rezultati bili zelo dobri. Tako da, to je njen, no ona je bila edina, ki je odkrila funkcijo rotek za 45 stopinj. In
tudi ona je velik vis izbrala in njene motne so zelo nizke. No, lahko seveda mogoče opaste tlele kakšne take točke, kjer mogoče ne bi pričakoval, da bi motne se generirale, ampak to so efekti, ki se jim reče strokovno vudu. Pa neki, kar ne pričakuješ, je pa posledica neidealnosti komponente. To, da neka tujava tule miha zaradi vzbujanja, je pač posledica tega, da je vsak vezje v nekem točki nihajni krog. Vsak element, vsak del vezja pri neki frekvenci predstavlja neko resonanco. Vsak element ima neko induktivnost, kapacitivnost, pa ne bo to upor, tuljava, kondenzator. Eno ima seveda močno izraženo, druge so prikritega značaja. Ampak pri neki frekvenci se pojavi resonanca. Če je ta resonanca slabo dušena, bo izrazita. Če je dobro dušena, je ne bo. Je sploh ne boste videli. No in take resonance se vedno pojavljajo in če imate srečo, so tam, kjer ne škodi. Če imate pa smolo, se pa pojavijo ravno pri tisti frekvenci, kjer, ki je prisotna v vezju. In takrat zaniha stvar in tukaj se pač to lepo vidi. Bruno je bil super dijak iz Vegove, ki je hodil na to delavnico in je tudi naredil svoje vezje in ima odlične sevalne motnje. Vendar pa do en giga se mu je zgodil en strašen tak problem. Tudi pri konduktivnih motnah, pri sevalnih tele je bil slabši v tem celici, pri konduktivnih je tele se mu nekaj zgodil okrog, tam okrog 100 mega je bil težav. Tam, kjer je radio antena, pa audio, tam je začel nekaj sekati. In rezultat, seveda njegov je bil super, veliko vi si je vzel cajt, je zreskov vezel na svoj reskar, ki ga ima doma, ampak njegova težava je bila izbira teh filtrov, tega pa tega. Ker je pač srednješolc in matematika še ni močna stran, se je težko spravo zračunati en nihajni krog, in je pač vzel to največjo tuljavo, ki jo je imel. Ta največja tuljava ima veliko bojev in veliko parazitnih kapacitivnosti in ogromno takih voodoo efektov. In ti voodoo efekti so se pri njemu pojavili. In sicer pri osnovni frekvenci switcherja, ki je bil rahlo pod 500 kilo, ker je bila glih meja, če se spomnite tule, ne, bi bilo šlo malo niže, da bi bilo na varni strani, da bi bilo vse, kot da bi bilo. No, pri tej frekvenci se mu zgolj pozadnje nekaj dogajalo, se pravi, je imel spet srečo, da je sevanje šlo v nasprotno smer od antene. Pač tuljavo je predstavil čisto na robu dol. Se zdi, ki se ne vidi, kje je, ker je pokrita s pokrovčkom, ampak tle čisto na robu dol, da je postavljena in s tem, zato je pol seva, da bolj dol kot bolj. Ampak, pri puni frekvenci, kjer ste videli, da je vse žgala čez audiča in njegove više harmonske komponente, se je dogajalo pa tole. In izvor tega sevanja je bil v izhodnem filtru, ki ga je naredil, v dobri veri, da bo dobro delal, s komponento, ki pri teh frekvencah ima kompletno pokvarjeno karakteristiko. Naredil je, da je tuljava, ki ima pri 200 mega, ki pri 200 mega ni več tuljava. Izbral je pač napačno komponento. Voodoo efekt je tu prevladal. Tako, končne ugotovitve smo pol potegnili z tega ven. Kaj je bilo bolje, kaj se je izkazalo, da je bilo bolje, recimo, da je bilo treba postaviti te pi, to se pravi tuljava, kondenzator, filtre, tako, da je čim manj moten šlo čez, fizično, kako je obrniti, kako kondenzatorje povezati,
kako postaviti močno sotuljavo, da je bila čim bolj na sredini tiste škatlice, da je bila pri robu, ne na eni. Zdaj, drugi sem ne srečal, so dali na ta drug rob, so bili v redu, tisti so ga dali na eno stran, so imeli smolo. Če bi pa vezel z druge strani merom, bi pa bilo ravno obratno, bi pa odlo multimetr. In pa primerjava tih meritev v neodbojni sobi, na SIK-ju in pa v tem celici so pokazali, da je zelo pomembno, kako bi izvedeti vrneče. To so bili ti osnovni zaključki, to so bile nagrade. Tale Urban Grigorc, ki je dobil glavno nagrado, je 500 evrov iz Hene v protivrednosti drobnega materiala, ki ga lahko naročil iz Farnela.